Zdravo, sem Neža, terapevtka v Estetiki Nobilis. V Estetiki Nobilis izvajam HIFU, ne kirurški lifting, PLV terapijo, nege obraza in druge lepotne tretmaje. HIFU je nekirurški lifting, je terapija pomlajevanja kože. Z njim dosežemo mladosten in spočit videz brez polnil in kirurškega noža. HIFU se lahko izvaja na različnih delih telesa. Največkrat se izvaja na predelih obraza, vratu in dekolteja, lahko pa tudi za pomlajevanje telesa. Osnovni princip terapije je termična poškodba v tkivu, ki povzroči takojšnjo učvrstitev kože in potem kasnejšo nastajanje kolagena v dermisu. S hipoterapijo dosežemo dvojni učinek liftinga, ustvarimo takojšnje krčenje kolagena in kasnejšo večmesečno regeneracijo tkiva kot odgovor na poškodbo. Hipoterapijo priporočam vsem strankam, ki opazijo neelastično in povešeno kožo. To se običajno pojavi po 35. letu starosti. Pri manjši ohlapnosti kože priporočam en tretma na 2 leti, pri večji ohlapnosti kože pa en tretma na leto.